Tai chi je del tradicionalne kitajske medicine. Vaje učijo človeka, kako okrepiti notranjo energijo in jo uporabiti za lastno zdravljenje. Pri vajah se združijo telo, duh in dihanje v globoko naravno celoto. Vabljeni na poletni tečaj Tai Chi-ja na Rožniku v Ljubljani in sicer za vikend v juliju 7. in 8. julija.